Ja, seveda, ne, da se je spet nekaj začelo dogajati v mestu, zelo zadovoljna. Ja, super, ja, mi smo danes prvič evo na sprehodu, vse skupaj se je lepo začelo, tako da je res super, fenomenalno za otroke. Ja, smo se zelo veselili in ko me čakali, ja, seveda. Boste večkrat prišli ali kako? Smo vsak dan, ja. Je super, ja, zato ker je vreme pravšnje, ponovadi dežuje, ko se len začne, tokrat pa imamo srečo, tako da mi se veselimo, zdaj se je gli začelo.